čago, tu je do jutra. V glavnem, če hoče kdo, da so ženske tiho, jih sam na mraz, tako se vam ne mogu govoriti. Gremo hitro, Tamara. Joj, glej, Tamara, glej, kaka gužva je. Joj, kaka gužva, kdaj bomo pol not prišli? A misliš, da bomo mi dve tu v vrsti stali? Poslušaj, Tamara. Ne vem, mi dve. Mama, premalo kratko časa nama dava TV na daj. Veš, Tamara, ja sem slišala, da imajo tu VIP. VIP pot, veš? Oni pa ne rabijo nič čakat. Se pa gremo vprašati, če pa gremo nekde tam not? Nič ne bomo vprašali, kar gremo. Jel ja? Da je drugače nam še zmrznila, ki je. Aja, točno pridejo nam odpred. Hvala. Dobar večer. Dobar večer. Oh, to pa dobar res večer. Vi. Dobar večer. Dobar večer. Vredo. Hvala, gremo mi dve tu not. Lako, madam. Hvala. Oh, to pa je VIP sprejem. Ja. Sem vedla, Tamara, da morava mi dve na VIP. Veš? Oh. Vejo, da smo na RTS-u, verjetno. Ja. Start. Tokrat začenjamo odkrivati nočno življenje v Sloveniji. In če menite, da je pri vas še boljše, potem nam pišite in prišli bomo tudi k vam. Tu? Ne pri moških, ne? Pri Juriju? Ja. No, kaj pa on posebnega? To se, pa ne smemo povedati. Se vse vejo, ne? No, Juri, povej nam, kaj boš zapusta. Ne smem, ker te bom presenetil, to pa se ne sme izdati, se veš. Pa lahko, nam lahko izdaš, mi bomo dali to, ko me vodajo po pustu. Primeru. No, pa, pa se bomo odkrivali, ne smemo povedati, se bomo pa odkrivali raje. Ja, kje pa boš preživel pustno ranje? Ja, se upam, da še bomo v Sloveniji, če ne bom že prej odpotoval, ampak bi pa rad po dolgem času spet bil zapustal v Sloveniji, ne? Ker vemo, da je to najbolj nor dan. Ja, kje boš ti, tam bom pa jaz, ne? Kam boš povabila? Na Ptujo, mi gremo na Ptujo. Na Ptujo, na ciganski večer z Vladetom Kreslinom. Ni slamo, a? Ne. Kaj boš pa ti zapustal? Kaj bo, a ja, kaj pa ti? Ja, moraš se nam pridružiti. Pa dajmo se pol skupaj skirati, nekaj bomo skupinska maska, kaj? Angelčki smo, tamo lahko. Da se zavežemo, bomo zavezanci in se komaj proti jutru odvežemo. Film je končan, se montira, studio Arkadena z producerjem Tomijo Cegnerjem in Metom režiserjem, tako da mislim, da bo nekje aprila bila premijera, tako je napovedan, ampak vse še dogovarja, vse, jaz to bi mogli vprašati ekipo, jaz sem odigral svoje, mislim, da bo, koliko so povedali, je zelo dobro, prvi vtisi in ko prve montaže so uspešne, tako da mislim, da se tudi dogovarjajo za kino in teko in pa po televiziji. Ne. Zdaj pa ne smem povedati, ker je to konkurenčen kanal, tako da ne smem... Dobro, zdaj pa nam samo še to povej, koga igraš, lepega fanta ali playboya. Mislim, ona me skos jemlje besedo. Zdaj, zakaj skos jemlješ besedo? Ne smem še imati besede. Zdaj, malo še ona pride. Zato, ker si prva bila ti pri njemu, jaz pa ga prve sprašujem. A daj, da še malo pride prvo, tudi ona. Daš. Koga si igral? Koga si igral? Dobro, recimo, da lahko malo izdame, sem igral bad boja, ne? Ja ne več govorit, ker jaz sem že lačna. Ma lačna čega? Thank you.
Kata? Tender Lord. Kako to da ste danes tukaj? Ti kada ima VIP karticu? Jaz sem se mogla tako grebiti za toto VIP karticu, tako da sem mogla še Simona pa Ano, Alenka doma počiva, tako da mogla sem vse povabiti, ker sem se tako grebila za toto VIP karticu. Ma privilegije, znani Slovenci, prosim, dragi gledalci. Dobro, dobro, oba je greta za vdem z vašim. V njega, on bo tam. Ja. Torej, zdaj tudi vi kot Bipop naj se malo starate in, in imate rajši potem temu primerne tipe, ali kaj, ali še vedno imate rade sobe. Kako gru? Mislim, mi dve sinkara imamo obidve že fanta, ne, tako da ste oba dva približen na enih let, ne. No ja. Ja, moja. Jaka? Moj je par let starejši, ampak ja, še vedno imam izga tipa, tako da ne palim na kake Denzel Washingtone. Vročino mi je zmanjkalo, moremo iti. Adio, uživajta. Zelo znan podjetnik podjetja Kac. Kako se vi počutite tu v Escape-u? Ja, v Escape-u se zmeraj počutim zelo dobro. Prijeten ambijent, prijetne punce, tako da res ničesar ne manjka. No, hvala, direktor. Mi imamo pa danes tukaj izredno priložnost videti našega Rikija v oblečenju, pravi. Pa se sem vedno oblečen, kaj govoriš, no. Ne zavajaj ljudi, no. Riki, poslušaj, veš kaj, daj vsem povej, da ti tudi spremljaš naš slow motion, je to res? Pa to je normalno, vsaki teden ga spremljam, ampak bom pa odkrito povedal nekaj, da ne spremljam, ko je v živo, pač pogledam ponovitev, ne. Ampak gledam, spremljam, sem na tekočem in mi je znano, da ste najbolj provokativni novinarki, ne. Ker marsikoga ste že presenetili s takim zelo, kak bi ti to imenoval? Diskretnim vprašanjem. Ja? Ja, ja. A veš, ker vsi rečejo, ne, da ne vejo točno, zakaj se gre v naši oddaji, veš? Kaj pa ti misliš? Pa jaz mislim, da ste kar na tekočem, no. Zdaj posebej sem recimo, se bom spomnil zadnje oddaje, ko ste bile pevke, ne. Ja? In jaz mislim, da glede na to, da ste zdaj bile bolj v takšni vlogi, da ste nekako poskušali, kak bi bilo to, če bi bile pevke. Jaz mislim, da imate kar nekaj možnosti, da bi se resno začeli ukvarjati s tem, ne. Ja? Glede na to, da dan danes, ne, pač v javnosti zelo dosti šteje, kak človek zgleda tudi, ne, se strinjaš? To ti najboljše, veš, ne? No, ampak če tebe takole pogledam, ne, skratka, jaz mislim, da bi uspele 100% garantirano. Hvala. Pa slušaj, Riki, kaj pa tvoj stan, si samski? Mamo pa Atija imam, ne, pa bratca še, pa eno sestrco. Drugače pa še vedno iščem, oziroma ne bom rekel, da iščem, nekak zaenkrat sem še samski, seveda. Dekleta, prosim. Ja, prosim, no, res, prosim. Hvala ti. Thank you.
Mjau. Kaj pip šov? Ja, se pravi, kukat v intimo nekoga oziroma neke gospodične, ki se pred nami razgalja. Pip pop, zakaj? Zato, ker nekako se mi zdi, da so tle komadi, ki so taki ženski, iskreni, ki odprejo dušo in srce in dovolimo pač poslušalcem in gledalcem, da pokukajo not, ker je pa je to seveda pop muzika, je zato pip pop. Ne? Ne vem, jaz bi iskreno rada, da tudi poslušalci ali pa gledalci začutijo to sproščenost, iskrenost, odprtost, da se pridružijo temu, ne? Da enkrat v življenju, da ne vem, če osvajajo punco, ne? Da ne reče, kaj, zdaj, beba, kaj, ne, pa še, ej, ljubi, mislim, jaz bi te res imel sam za sebe. Ne, jaz sem v bistvu zelo konzervativen človek. Ne. Moje vrednote so družina, ljubezen, predanost. Tako da jaz mislim, da si ljudje to, da je nekdo razgaljen, pravzaprav zelo narobe jemljajo. Ne. Po naturi sem bolj blond. Ljudje te jemljemo kot fatalno žensko, ko te vidimo na odru? Meni se zdi najbolj grozna stvar, ki bi me lahko nekdo rekel to, da sem fatalka. Ne. Edina stvar, ki si jo res ne želim biti, je feministka in fatalka. Fatalka je ženska, ki fatalno in uničujoče deluje na moške. Nisem fatalka, ne želim biti fatalka in absolutno tekmovanje o fatalki leta se mi zdi eno grozno tekmovanje, da se pravi, kira bo bolj zajebano, ne? Ti pa mamica, mamica, se pravi, nam lahko potem zaupaš, ne, ta tvoja fina figura, rezultat? Česa? To, da imaš otroka, ne. Jaz prej nikoli v življenju nisem imela toliko lepe postave, kot zdaj. Ne vem, mogoče tudi to, da je enostavno, ne, prej, ko nimaš otroka, ne vem, prideš iz treninga ali izvaja, ne vem kaj, pa se vležeš, pa malo počivaš, ne. Ko si mama, tega ni. Never, ever, sploh, ne. Prideš iz vaje in se igraš, halo, gremo, juhu, barbika, uno, tretje, ne, skačeš sem šiba, ne. Tako da moram reči, da prvič v življenju ne razmišljam o tem, da bi mogoče mogla iti v fitness ali pa bi mogla iti na telovadbo ali pa na masažo ali pa ne vem kaj. Čeprav počas bom morala tudi to začeti delati, ampak ja, mama biti je ena zelo aktivna vloga, ne, tako da priporočam, ne, biti mama. Jaz sem muca. Stylinge, oziroma skrbiš za stylinge sama ali imaš stiliste, ko nastopaš oziroma ko imaš te večje promocije ali nekako se deli? Zdaj, za podobo na CD-ju je poskrbil v celoti Alan Hranitelj. Uh-huh. On je tudi v bistvu zdaj moj stilist, za večino stvari skrbi on. Moram pa reči, da mi pri tem zelo pomaga tudi Marta Vodeb, ki recimo poskrbi za take zadeve, ki so bolj za neke prireditve, kjer je potrebna bolj elegantna neka oprava in tako. Ono da pravzaprav z Alanom skupaj zbereta, tako da moram reči, da oba taka vrhunska... Vej mi, kdo to plača? Plačaš sama ali plača sponzori? Ne, tako me imajo radi, da mi kar da. Snemaj! Snemaj!
ful zdaj lušte, da to je totalno čist nore, ko vzamete tako človeka v precep in se sploh ne moreš zlagati. Ne moreš se zlagati. Tako jaz, ker se ma skozi se mi zdi, da se malo nazaj umikam, ne, ker se mi zdi, da me to vsak čas nekaj, vsak čas me bo to nekaj vprašali, ker ne bom htela odgovoriti, ne, se skozi umika ne bila, skozi, ne, super stan. Dragi gledalci, a ja, to je tako kriv slow motion, ne? Dragi gledalci, gledajte slow motion. Dobro večer, mi smo zdaj na Ptuju, v tej festivalni dvorani, oziroma je to šotor in se imamo ful dobro. Vse sem povedla, karnevalski dvorani. V glavnem, Amanda prekinja, tako kot vedno. Jaz sem danes menjala vloge za Amando, ne, ker vseh drugih 364 dni je Amanda to, kar sem danes jaz. Ona, jaz sem pa to, kar je ona. Amanda, ona ne ve, da sem vam to povedala. To je Amanda. Ki je zopet pri moški. Torej, veste, da je v resnici ona to, kar sem danes jaz. Čisto potrdilo. Še enkrat en ciganski večer. Ja, pozabila sem, sorry. Pozdrav. V glavnem, naši organizatorji karnevala tukaj v karnevalski dvorani vas vsi lepo pozdravljajo. Ob meni je Špela, ki bi vse rada povabila, da se nam pridružite še v naslednjih dneh. Nam lahko zaupaš, s kom pa bomo uživali še naprej v naslednjih dneh? Ja, jutri je že 45. tradicionalna karnevalska povorka. Pričakujemo kar 2000 oziroma 6-2000 udeležencev, to je karnevalski skupini in etnografski skupin. To je v mestu dogajanje, zvečer pa v karnevalski dvorani parada narodne in zabavne glasbe. Skoraj, ne vem, 11-12 različnih popularnih ansamblov in seveda zbiranje najlepših mask. V ponedeljek imamo zabavo z glasbeno skupino Čuki. V mestu vsak večer dogajanje na mestnem trgu poulične zabave za otroke in starejše. V torek pa zabava z Jasminom Stavrosom, tak da bo še kar bo pestro. Jugoslavijo. Mi smo zdaj v backstage-u, ne? Prišli smo mimo vseh redarjev in smo prišli do tega, ki je podobno naši Amandi. Poglejte, ima perotničke. Isto kot naša Amanda. Perutničke. Tu. Primerjamo Amandino perutko z pravo perutko. V bistvu tukaj na Ptuji rečejo temu letanca, če še tega niste vedeli. Jaz nisem, zdaj sem zvedla. Glavnem, boga žival. Amanda jo je skubla. Zdaj vete, kdo je hodiček, kdo pa je angelček v resnici. Gospod Brendi,
Še sreča, da niste danes namaskirani, ker vas drugače ne bi ujeli tukaj. Ja, jaz priznam, da nisem nek nagnjen k temu, da se maskiram. Imam en predsodek do tega, tudi očal, tam njih ne nosim, ker bom rad, da me ljudje vidijo v oči. Tako da, čeprav pa zelo podpiram to in mogoče mi je žal, da tega nimam malo v sebi. Kako vam je všeč danes dogajanje tukaj? Pa jaz sem že dolgoletni ljubitelj ptujskega karnevala in vsega tega dogajanja in šotora. Svoje čase sem se še celo dopust vzel, da sem bil lahko vsak večer tukaj. Danes sem v bistvu prišel iz Ljubljane in še urejam vtise, ampak tako kot vedno, Ptujčani so strašni, odlična organizacija in vse to, kar je. In sem prav vesel, da se tukaj to dogaja. Se nič ne boste pridružili gospodu Vladotu na odru? Ne, Vladotu sem se pridružil tamle zadi za odrom, sem ga malo pozdravil. Evo, hodički pripravljam. To je moja druga polovica. Dobar dan, odlično. Gospod Vred. Odlično. Moram reči, da bi dve polovice dopolnile celoto pri meni takole. Veš, sem se zdaj odločil ravno, pa še ne vem točno. Jaz sem si mislil, da bi bil en goli manijak. In jutri bi se čisto nagi. Se to lahko že zdaj narediš? Ne, ne upam si še danes, ne upam si danes. Ne, ja samo na soboto stavim ogromno. Zdaj pa vsi, ki me bo želeli videti takega, pa morajo priti sem ali pa Mariboru, nekam centru. Pa kam. Se zdaj, ko to spremljamo, je že sobota, veš? Ne, ma kje, ma ne priznam, ni. Ura je 5 do. Ni res. Marko, kaj bi ti bilo všeč, da bi bilo več žensk hudičev ali angelčkov? Hudičev. Definitivno hudičev. To res maguješ. No, čeprav ne, sej. Sej sta obe fajno, ampak hudičev, ki so pa po moje, ne. Zdaj se ven vlečeš, tipično moško, ne? Počakaj, krila imaš, ne, ja se opravičujem, čist vredo, ne, oboje. Ja, oboje, jaz poprosti, spregledal sem krila. Ki se ven vlečete. Ne, ni res, mi večinoma not rinemo. Hvala Bogu. Ok, Marko, potem pa se vidimo v zakulisijo, ne? Ja, valjda, grem trenirati pet, za jutrišnjo masko, velja? Glej, za jutrišnjo masko grem trenirati, bom pa tam odzadaj. Štima? Ok, se vidimo, ajde.